Kleman. Karina. Midva sva tole obdobje karantene, v bistvu prvih 14 dni bolj preživljala vsak na svoj način, vsak precej drugač. Jaz sem imela kar hudo stisko prva dva tedna. Namreč imamo otroka, 7 let starega, s težko kronično pljučno boleznijo. In on je že tako, če so normalne razmere, ima enkrat na mesec približen pljučnico. Prvi dve leti življenja je pa preživel na respiratorju. Ni nič sam dihal, v bistvu preživel sploh po čudežu. Tako da zdaj, ko so glih pljučni bolniki najbolj rizični, je bila zame to kar težka. No? Ta prvi 14 dni res sem bila zelo v strahu in v stiski. Dokler nisem govorila z mojo sestro enkrat po telefonu in sem ji to povedala in je obljubila, da bo molila za mene. Od takrat naprej me je spustil, kar me je prej tiščalo v prsih, v pljučih, ne vem, tako. To prvič, ko sem to doživela, zdaj to že poznam, zdaj vem, da je to strah in psihično, ampak ko sem prvič to doživela, je bilo, ko smo Jakoba pripeljali domov iz bolnice, ki je bil 7 mesecev v bolnici, ko se je rodil in takrat je bilo res tako težko z respiratorjem in vsemi temi stvarmi, da me je tako tiščal in sem mislila, da imam pljučnico, astmo, ne vem kaj, da mi je. Tako da zdaj pa vem že to, da je to pač strah. Potem, ko je sestra obljubila, da bo molila za mene, me je spustil to in zdaj živimo tako kot najbrž večina ostalih ljudi v karanteni. No? Mi je pa zelo mi korist, da lahko zdaj hodim vsak dan k maši. Prej med tednom, pri 6 otrocih ni bilo glih velikrat priložnosti jeti med tednom k maši. Največkrat, če sem čisto iskrena, celo želje ni bilo. Zdaj pa res prav čakam večer, čakam, da bo ura 7, da grem jaz lepo v Bohinj, Martino na Facebook k maši, da se skrijem v sobo in odložim pred Jezusa vso težo tistega dneva, vse skrbi, vse odnose, vse, kar se nam dogaja. Tako da mi je res tako, no, prav čakam vsak dan to uro, da grem k Jezusu na obisk malo. Mi je pa v tem času tudi zelo koristila, ki mi je glih večkom pred karanteno prišla pod roke knjiga Bitka v umu. V tej knjigi razlaga, kako se moramo odločiti, a bomo verjeli hudiču, ki nam laže, kako, ne vem, najbolj črne scenarije riše, ali bomo zaupali Bogu, da je to pač stvar naše odločitve in da moramo zamenjati svoje misli, da moramo zamenjati razmišljanje. Mi je res tako Božja beseda v tem času zelo spreminja strah v upanje in v pogum in tako, da je res to stvar odločitve, komu bom verjela. Tako da mi te dve stvari res zelo korista v tem času. No? Ja, jaz tole obdobje malo drugače preživljam. Sem bil, da se izgovarjam na vzgojo. Ne? Vzgojen tako, da znam vse sam, da zmorem vse sam. In tudi tukaj zelo težko Bogu predajam svoje skrbi. Skrbi, kako bo zdravljen, skrbi, kako bomo živeli potem, kako bo s financami, s poslom. Čeprav sem že doživel, da so Božji načrti nekaj drugega, kot so moje načrti in da so seveda boljši. Že ko je bil Jakob po bolnici, sem v resnici prvič v življenju spustil stvari iz rok in jih predal Bogu in sem se počutil boljši in lažji. Hvala Bogu, to dobro je šlo, ampak imam s tem vse v življenje težave, s predajanjem stvari v Božje roke. Hvala Bogu, imam Katarino, ki je moj zame, ki me prenaša in podpira ob meni. Tako da mi je bilo v bistvu telih 14 dni, 3 tedne zdaj, kar je kar fino, da
lahko še vedno delam, ker imam svoje podjetje, delam sam in sem se v bistvu mečkan skril v delo. Se mi zdi, da je pa res kar ena skušnjava, tako da misliš, da moraš vse sam in da se boš zmogel. To se je meni že velikrat zgodilo, da nisem hotela drugih obremenjevati s svojimi težavami. Evo ga, Jakoba, napaj te pokazati. Evo, pokaži se tukajle. Evo. To je nas, Jakob. Ne moš, da bi se tam nazadi guntal, pa le je tudi naju. Malo se pokazati, tako zdaj se pa šibaj guntati. Da res je to skušnjava, no? Da misliš, da se bom zmogel sam. In res težo zgubi velik stvari, ogromen zgubi težo, ko jih upaš predati, ko upaš komu povedati, pa prositi koga, da bi molil za tebe. No? Tako. Drugač pa v naši družini ni zelo drugač, kot je bilo pred tole karanteno. Jaz sem dopoldne v glavnem sama s tam malim dvema otrokoma doma. Dobar, prej sta bila res velikrat v vrtcu, ampak Jakob je že tako bil veliko bolan, saj čez zimo, tako da sem jih imela veliko doma že itak. Punce so dopoldne v šoli, na raznih tehničnih zadevah, zoomih in ne vem kaj. Kleman je v službi, tako da v bistvu je zelo podobno, kot je bilo prej. Pa si pa še malo popestrimo, da nismo skozi samo doma, pa gremo takole, kot smo šli zdajle malo tlele na en travnik, pa si naštimamo guncanco, pa Tarzana, da nam ni dolg čas. Se pa že veselimo jutrišnje velike noči, ker poleg tega, da bo gospod še enkrat pokazal, da je zmagovalec, se dobimo tudi z našo razširjeno družino prek, ne vem, Facebooka, Zooma ali nekaj ob 12 in bomo skupaj zapeli kot vsa leta, aleluja.